Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda vsak posebej v še eni vdaji aktualno, kjer vam bom tudi tokrat predočila pomembnejše dogodke na Koroškem. Pa začnimo torej z podjetjem Johnson Control, ki daje kruh prenekateremu korosu in o katerem smo lahko pred dnevi brali v časniku finance, da torej o njegovih negotovih razmerah za podjetje, da se celo namerava seliti v države za cenejšo delovno silo. Na vse vprašanja mi bo torej odgovoril direktor podjetja in sicer gospod Primožič, najprej lepo pozdravljeni. Torej, ali drži napisano v financah, da se imate namen torej preseliti v države za cenejšo delovno silo in seveda s tem tudi posledično zmanjšati število zaposlenih? Lepo pozdrav tudi z moje strani. Te priložnosti lahko demantiram, to izjavo Johnson Control se iz Slovenije nekako ne želi preseliti. Mi še naprej ostajamo stabilno podjetje, podjetje, ki ima v svojih procesih kompleksne izdelke in veliko število kupcev. Resnično pa je, da se del naše proizvodnje, to je tehnologija šivanja, za določen procent resnično seli na delovna področja, ki so cenejša, to pomeni na vzhodne regije, Slovaška, Romunija, Hrvaška ali pa Srbija. Tako da skrb prenekaterega korosca bila je pravzaprav opazna, tudi prejeli smo prenekateri klic o tem, da bodo ostali torej v kratkem brez službe, torej ne drži. Johnson Controls, kot sem rekel, ostaja v Slovengradcu, mi smo del avtomobilskega koncerna Johnson Controlsa že preko 20 let, samo podjetje pa obstaja že 57 let in tak cilj je tudi prihodnje zadržati glavnino procesov in pa glavnino zaposlenih. Resnično pa je, da se avtomobilska industrija v Evropi delno zmanjšuje, da kupna moč pada in temu se moramo prilagajati. Prilagajamo se na način, da znižujemo stroške in del teh stroškov so tudi zaposleni. Poskušamo na mehek način odpuščati ljudi, te številke odpuščene niso velike, resnično pa se dogaja del odpuščene tudi v Slovenskem carstvu. No, sicer pa smo lahko v tem ta istem časniku finance prebrali tudi recimo o uspešnosti podjetja, o razširitvi podjetja, pri čemer seveda iskreno čestitam. Lahko smo prebrali, da se torej glavnina podjetja preselila kar na, torej da se pridobili kar 13 novih lokacij, pridobili preko 4700 ljudi. Konkretno za vas me zanima, kakšni so torej plani za vašo tekočo poslovno leto, ki kot vemo traja od oktobra do oktobra. Za poslovno leto 2014 lahko rečem, da bo najverjetneje podobno 2014. Za 2014 rezultati še niso revidirani, zato finančni kazalniki zdaj ne morem govoriti, ampak predvideva se neko podobno leto 2014 kot 2013. Kako pa se torej spopadate z dejstvom, da so tako negotove razmere, da se spreminjajo tako rekoč iz dneva v dan? Ste morda razmišljali, na kakšen način bi lahko podjetju torej pomagalo okolje, v katerem se nahaja in ne nazadnje tudi recimo občinska uprava? Hvala lepa za vprašanje. Dobro vprašanje. Eno izmed možnosti za pospešitev tega sodelovanja je zagotovo izdelava našega varnostnega zidu. Tu v naši neposrednji bližini vidite varnostni zid, ki je začasne narave. V kratkem pa želimo izdelati ta pravi varnostni zid. To je zid, ki nas bo na nek način branil pred morebitnimi poplavami prihodne. Hkrati pa bo zavaroval tudi to okolico, ki je okoli nas in pri teh zbiranih dokumentacije, to nam res lahko pomaga. In občina in upravna enota. Najlepša hvala, seveda vam želim lep in uspešen dan, hvala kot rečeno za vse odgovore. No, mi pa se iz podjetja Johnson Control že selimo v mestno občino Slovengradec. Kot sem vas že obveščala, je torej mestna občina Slovengradec pričela z zbiranjem vlog za prijavo škode po žledu v gozdovih. Kdo konkretno se lahko prijavi, oceni škodo in kako seveda te vloge potekajo, pa nam bo zaupal gospod Marjan Klemenc iz mestne občine Slovengradec. Torej, kdo je upravičen do te prijave, kako so prijave ne nazadnje potekale in seveda koliko prijav ste zbrali? Ja, najprej naj povem, da je po tem žledu, ki je nastal, nas je pozvalo Ministrstvo za obrambo, praktično uprava za zaščito in reševanje, kako naj te vloge zberemo in po njihovem navodilu smo te vloge pričeli zbirati občine, lokalne skupnosti. V nadaljevanju pa nekako bomo to skombinirali tudi z Zavodom za gozdove, ki bo nekako v svoje baze podatkov vnesel praktično te vloge. Zdaj rok za oddajo je bil podaljšan, torej je še do srede, torej do jutri, če tako rečem.
Mi pa moramo torej občine ali zavod za gozdove, nekako bomo v kombinaciji to dali do konca tedna na upravo za zaščito in reševanje. Upravičenci, pa ko ste vprašali, pa so lastniki gozdov, torej pogovarjamo se o vlogah, kjer prijavljajo škodo na, preko na, v gozdu. Prvotno smo občine imele tudi željo, da bi povabili vse, ko daje vlog tudi za žledolom v sadovnjakih. Torej vemo, da so kmetje imeli veliko škode v starodebelnem sadovnjaku, vendar do tega ni prišlo, ker nekak država ni videla teh sredstev, s katerimi bi lahko poplačala to škodo. Tako da smo sedaj ostali pri tem, da zbiramo pa za gozdove to škodo po gozdovih. Morda veste, se bo recimo torej za te oškodovance, konkretno pri sadovnjakih, tudi v nadaljevanju še zbirali te vloge? Mislim, da ne, da je bilo dokončno tisto navodilo, ker če ne bi že sedaj, kajti mislim, da je tudi uprava za zaščito omejena v tistem času, da mora tudi oni oddati, bi rekel, dokumentacijo od sebe naprej do drugih ministrstev oziroma do vlade, ker da ulovijo tudi tisti čas, ko bojo poskušali dobiti tudi kaj sredstev iz Evropskega solidarnostnega sklada, tako vsaj mislim, da bo. No, naj pa povem, da je bilo kar precejšno število vlog, tudi do današnjega dne oddanih, mislim, da je okrog 380, kakih 10-20 morda še pričakujemo tistih, ki bojo oddali, pa še jutri zadnji dan. In kaj bo potem konkretno s temi vlogami? Bodo dobili oškodovanci denarno pomoč, se jim bo morda torej, to upoštevalo pri kakšnih davčnih olajšavah, se torej, ali rokujete s to informacijo? Vse to bi si mi želeli, kar ste zdaj navedli, ampak ta odločitev, kaj, koliko in kdaj, pa je v rokah vlade Republike Slovenije in praktično njihovih resornih ministrstev. Torej, s temi podatki zaenkrat ne razpolagamo, vkolikor bomo te podatke pridobili, bomo z veseljem sporočili tudi naprej. Vloge pa zbirajo tudi v občini Mislinja, kjer sem preko telefonske zveze govorila z gospodom Bogdanom Slemenikom iz občinskega urada Mislinja. No, povedal mi je, da so prejeli nekaj več kot 100 vlog, katere bodo konec tega tedna posredovali na zavod za gozdove. No, hkrati mi je povedal tudi to, da v tem trenutku tudi oni, torej v občini Mislinja, ne rokujejo za informacijo, ali bodo škodovanci prejeli odškodnino, ali pa se jim bo štela torej ta škoda oziroma upoštevala kot davčna olajšava. No, iz občini pa v Slovenjgraško bolnišnico, kjer obeležujejo svetovni dan ledvic in sicer pod sloganom Ledvice se starajo skupaj z vami. Na vprašanja pa mi bo v nadaljevanju odgovarjal primari Bojan Vujkovac. Torej, pa kar začniva, čemu je pravzaprav ta svetovni dan namenjen? Svetovni dan se letos obeležuje že 9. leto, je pod okriljem Svetovne organizacije za ledvica in poteka po celem svetu. Tudi v naši bolnišnici, v naši državi ga praktično sledimo od vsega začetka. Že 8 let tudi pri nas obeležujemo ta dan in ta dan je namenjen osveščanju glede bolezni ledvic. Bolezni ledvic so namreč precej bolj pogoste, kot ljudje mislijo, namreč kar vsak 10. odrasla oseba naj bi imela pomembno ledvično okvaro. Če govorimo pa o starostnikih, kar je tudi letošnji slogan, pa je ta pojavnost bistveno večja. Po naših lastnih podatkih ima več kot 30% starejših od 65 let pomembno okvaro ledvic, v domu ostarelih, v domovih ostarelih pa je ta procent okoli 50%. Za to akcijo mi želimo povabiti ljudi iz rizičnih skupin, to so predvsem ljudje, ki imajo sladkorno bolezen, ki imajo bolezni srca, ki so starejši in ki imajo nekoga v družini, ki ima že bolezen ledvic, da se pride k nam testirati, namreč vsako leto v zadnjih par let že brezplačno testiramo seč, se pravi urin, na prisotnost beljakovin, ki je en prvih in najbolj značilnih znakov za ledvično okvaro. In pa tudi ob tem jih tudi seznanimo, kaj so to bolezni ledvic, na kaj morajo paziti. Bolezni ledvic namreč potekajo tiho, ne dajo nekih znakov bolečin, da bi lahko ljudje sklepali edina tak znak, poleg že omenjenih beljakovin, je povišen krvni pritisk. Skoraj vse bolezni potekajo z povišenim krvnim tlakom. In ravno na te stvari bi mi želeli opozoriti. V letošnjem letu smo tudi sklenili, da bomo ne samo opozarjali rizične skupine. Jaz mislim, da je potrebno v duhu neke preventivnega delovanja, ker mislim, da na tem področju lahko zelo veliko naredimo, da bi v naslednjih letih že pričeli tudi z
akcijami že pri otrocih oziroma mladostnikih. Torej dejali ste, da bolezen poteka tiho, da je pravzaprav eden od indikatorjev, torej ta povišan krvni pritisk. Vendar le vas kot laik sprašujem, na kakšen način je torej moč poleg teh dveh naštetih torej indikatorjev opaziti bolezen ledvic? Kot sem že rekel, je pravzaprav to izjemno težko, skoraj da nemogoče, zato ker to poteka tudi zelo počasi. Običajno se to kaže kot splošno slabo počutje, izjemoma kot otekanje, no, kar je nasplošno nekako sicer velja, da to spada med bolezni ledvic, dejansko pa je to zelo redko. In pa seveda lahko ugotovimo z krvnim pregledom, samo zdaj to moraš iti zdravniku, da se ta preiskava naredi. Takrat je to relativno potem lahko. Tako sem že rekel, v bistvu večina poteka preko nekih rizičnih grup. Se pravi, če vi spadate v neko od rizičnih skupin, potem ste boste temu precej bolj nagnjeni in če vidite, da imate povišen pritisk, slabo počutje, jaz mislim, da je to že pravzaprav znak, da se oglasite pred svojim zdravnikom, kjer naredijo osnovne preiskave, kjer pa se potem zelo lahko odkrije, da gre za bolezen ledvic. In kako poteka torej zdravljenje? Zdravljenje poteka seveda za zdravil in brez zdravil. Moram reči, da mi imamo, kar se tega tiče, predstavljamo nek unikum v naši državi, mi imamo že več kot 3 leta ambulanto za kronične ledvične bolezni, se pravi, mi smo prepoznali napredovalo ledvično okvaro kot posebno obliko, ki zahteva druge pristope, ta ambulanta nima čakalne dobe, se pravi, smo izločili iz ostalih skupin bolnikov, tiste, ki so najbolj ogrožene, da lahko pridejo takoj na vrsto. Tudi ta ambulanta dela drugače, mi je vključena notra medicinska sestra, izvajamo edukacije in ves čas učimo ljudi živeti z boleznijo. Zelo smo ponosni na to, rezultati so odlični, tudi se lahko mirne duše primerjamo ne samo v državi, ampak tudi v širšem mednarodnem prostoru glede na rezultate. Če lahko samo omenim, pri nas v naši regiji imamo za 45% manj dializnih bolnikov kot je slovensko povprečje in pa 25% manj novih dializnih bolnikov vsako leto prihaja. Rezultati, ki so praktično spadajo v evropski vrh in jaz mislim, da to je ena stvar, na katero smo lahko tudi vsi skupaj upravičeno ponosni. Seveda je pa plod dolgoletnega dela pristopa ne samo zdravnika, ampak tudi celega zdravstvenega osebe in seveda tudi bolnikov, ker v končni fazi morajo bolniki potem tisto upoštevati, kar jim mi naročimo. Tu moram reči, da tudi se vidi, naši bolniki so izjemno sodelujoči, zelo sodeluje in so seveda rezultati temu primerni. Ali morda rokujete z informacijo, torej koliko je bolezni ledvic konkretno na Koroškem, torej za Koroško regijo? Absolutno, kot sem že pravzaprav povedal že prej, mi verjetno, vsaj po mojem vedenju, smo edini, ki imamo te informacije, ki delamo pač tudi raziskave, da več po naših podatkih 32% ljudi starih nad 65 let v naši regiji ima pomembno ledvično okvaro, v domovih starostnikov je to 50%, če vzamemo recimo srčne bolnike, v več kot 60% imajo pomembno ledvično okvaro, tako da te podatke mi imamo. Mi potem iz tega pula izločimo, kot sem povedal, tiste najbolj rizične in jih zdravimo. Seveda še vedno, na žalost, pri nekateri gre bolezen svoje pot. Kljub vsemu znanju, ki ga imamo, vsem zdravilom, ki so na voljo, je pri določenih ljudeh pride do končne ledvične odpovedi. Takrat je pač na razpolago dializa oziroma ena od dializnih metod, ali je to hemodializa ali peritonealna. Zelo pa mi se tudi trudimo v tej najbolj rizični skupini, da ljudi začnemo že prej pripravljati na transplantacijo, tako da imamo že izdelan sistem. Naša želja je, da bi vsaj nekateri od njih, preden da bi spok prišli na dializo, že bili transplantirani. To je spet neke vrste unikum v naši državi, da začnemo tako zgodaj pripravljati ljudi, ker predvsem za mlade ljudi, je, pa tudi si upam trditi za večino, je transplantacija najboljša metoda zdravljenja, kot je enkrat ledvica odpovejo. Torej, ob svetovnem dnevu ledvic, kot ste že sami dejali, skrbite za ozaveščenost torej vseh nas, ob tem seveda v imenu vseh nas tudi hvala lepa. Poteka prenekatera akcija, pa me seveda zanima, torej, kakšna konkretna akcija, kam lahko torej povabiva tudi naše gledalke in gledalce. Torej, naša akcija vsakega iz leta v leto bolj raste. Moram reči, da smo pridobili čudovit tim sodelavcev, tu bi se zahvalil predvsem sodelavcem, ki delajo v programih Sindi, tudi z državnega nivoja se je Sindi vključil v ta program preventive, potem pa so tudi z kolegi, kolegice z nefrologi, ki
naši zdravniki vsi aktivno sodelujejo v tej akciji in pa sestre dializnega oddelka Splošne bolnišnice Slovenj Gradec. Skupaj z pacienti, z bolniki, člani društva ledvičnih bolnikov, ki je tudi soorganizator poleg Slovenskega nefrološkega društva za te akcije. Zdaj, te akcije bojo letos, glede na lansko leto, ko smo imeli izjemne, dobre in pozitivne izkušnje, v lanskem letu si okolo 500 ljudi prišlo preveriti svoj seč, kar se mi zdi glede na metodo, je to kar uspeh. Smo razširili letos, poteka akcija na 6 lokacijah in sicer v Splošni bolnišnici Slovenj Gradec, zdravstveni center Velenje, zdravstveni dom Ravne na Koroškem. Na teh 3 punktih imamo tudi zdravnika, specialista, nefrologa, ki na mestu samem daje potrebne informacije glede na izvid, ki ga pacient prejme in tudi svetuje. Potem so pa zraven vključene še 3 informacijske točke, to so zdravstveni dom Slovenjgrad, zdravstveni dom Dravograd in zdravstveni dom Radle, kjer pa je ravno tako možno opraviti testiranje za svetovanje, če bi bil v primeru patološkega izvida, pa lahko tudi nekdo se oglasi že naslednji dan tudi pri nas ali pa pri svojem zdravniku, kjer vam bodo naprej svetovali, kaj je za narediti. Naša želja je v naslednjih letih to še razširiti. V letošnjem letu smo tudi, kako tudi po mojem vedenju edini v Sloveniji, to razširili na predavanja, ki jih imamo v domovih upokojencev oziroma starostnikov. Tako so predavanja že dan prej v Slovenj Gradcu in pa na Fari na Prevaljah in pa na dan same akcije v Radlah in pa v Velenju. Se pravi, to imamo skupaj z kolegico, specialistko nefrologinjo dr. Mravljako, imamo ta predavanja niso namenjena samo oskrbovancom teh domov, pa njihovim svojcem, ampak so odprta za javnost. In mislim, da je to ena lepa priložnost tudi, da mogoče ponovno povabim ljudi, da se mogoče tudi odeležijo teh predavanj, kjer bo lahko na mestu samem tudi razpravljali o tem, kar jih zanima in da mogoče tudi kaj več jim lahko svetujemo, če imajo kakršnekoli težave. Preden se selimo v dom starostnikov, kjer so ženam ob dnevu žena poklonili otroci pesem, pa vam želim posredovati še eno informacijo. Na novinarski konferenci Elektrocelje Energija sem izvedela, da se bo elektrika za odjemalce, ki plačujejo preko trajnika, pocenila in sicer do 6%. To pocenitev bodo občutili tudi odjemalci, ki so se odločili za račune v elektronski obliki, kot seveda tudi tisti, ki elektriko plačujejo klasično, torej preko položnic. Letni prihranek za neko poprečno slovensko gospodinstvo bo tako okoli 15 evrov. No, hkrati sem na novinarski konferenci izvedela tudi to, da Elektrocelje Energija že uresničuje svojo vizijo oziroma zavezo do okolja, saj so s 1. marcem sa njihova gospodinstva, naj povem, da jih je približno 150 tisoč, torej že napajena z električno energijo iz obnovljivih virov. In za to storitev v prihodnje tudi ne bo več potrebno doplačevati. No, zdaj pa še k zadnji že napovedani temi, torej najmlajši učenci 2. osnovne šole v Slovenj Gradcu so ob dnevu žena obiskali dom starostnikov in žene razveselili s pesmijo. Pa poglejmo, kako veselo in pesniško je bilo torej na tem dogodku v domu starostnikov ob dnevu žena. Še?
Torej, dan žena, kako ga obeležujete v domu starostnikov? V našem domu smo pripravili eno presenečenje, eno veselje za naše stanovalke. Danes prihajajo k nam otroci iz osnovne šole, druge osnovne šole Slovenjgradec. Pripravili so nam en program, pevski program, pa še kaj drugega, ker so vedno teklušni, ker z njimi zelo lepo sodelujemo. Drugače pa za naše stanovalke smo pripravili, da ob dnevu žena na pogrinku jih bo pričakala ena taka rožica, ki smo jo tu v delovni terapiji naredili, tako da bo pač ena mala pozornost. Stanovalkam brško ne ta dan več pomeni kot marsikateremu mlajšemu, recimo. Jaz mislim, da ja, tudi naše stanovalke se bolj spomnejo od dneva žena, kot ta materinski dan, ki je prišel k nam verjetno tudi malo kasnej, tako da jim verjetno pomeni tudi več, ja. Ti bom svoje igrače dal, šele en bombon imam. No, sicer pa so dva dni kasneje na svoj račun prišli tudi moški, in sicer ob dnevu mučenikov, ki ne bi služil kot nek simboličen opomin, da se mučeništvo v njihovem življenju še vedno dogaja. No, kot ženska pa lahko dan mučenikov vidim kot šaljivo protivtež ob dnevu žena. Ja, takole šaljivo in hudomušno se danes od vas poslavljam. Nasvidenje ponovno četrtek na tanko ob 18, ki je druge kot na televiziji Slovenjgradec. In kot rečeno, srečno.